Dobrodošli, tokrat sem z Robertom Okornom, specialistom za gasilski PR, če lahko tako rečemo. Okay. In pa obenem tudi popotnikom, o tem bo pa malo več kasneje. Pa predvsem zdaj si avtor novega priročnika, o tem bo tudi malo kasneje. Ampak da za začetek pa postavim vprašanje prejšnjega gosta, Primoža Velikonje. Kaj je boljš? Vrabec v roki ali golob na strehi? Ja, zanimivo. To se velikokrat sprašujemo. Bom jaz tokrat izbral kar goloba na strehi. Bova malo lovila, prav? Gospod, a vas lahko nekaj prosim? Ja, kar povej. A bi lahko tole prebrali? Jan David se pogovarja. Daj mi zdaj za začetek povej, kaj sploh so odnosi z javnostmi? Kaj sploh je to, da sploh začnemo? Bom rekel, kaj so odnosi, pol bo šlo po gasilske odnose z javnostmi. Daj za začetek, kaj sploh je to? Ja, pravzaprav odnosi, vsi imamo odnose med sabo, ne? Že mi dva sva, pravzaprav imamo danes nek odnos, ko se pogovarjava. Ampak zanimivo je potem, ko smo preučevali, oziroma ko strokovnjaki preučujejo odnose z javnostmi, pa sem jaz prišel do enega dognanja, da smo pravzaprav prvi odnos, ko smo ga imeli, že imeli takoj, ko smo se rodili. Prvo komunikacijsko aktivnost, če tako rečem. Okay. Kaj smo naredili, ko se rodiš? Kaj je prvi znak? Zajokaš, ne? Ja, točno to, ne. Ja. In bolj intenzivno, ko smo komunicirali, bolj intenzivno, ko smo jokali, hitreje smo dosegli svoj cilj. Ne? Tako da, ja, odnosi z javnostmi pravzaprav so neke vrste, tudi komunikacijska aktivnost, pretežno komunikacijska aktivnost, s katero pravzaprav lahko potem nek cilj dosežeš, če tako rečem. Ok, to je v bistvu, so zdaj rečeva teorija. Tak, teoretični vidik, ja. Kakšne so pa, meni je zelo zanimivo, ko sem videl na internetu tvojo sliko tega priročnika. Zakaj piše odnosi z javnostmi, zakaj ne z javnostjo, kaj pa je to? Ja, to pravzaprav smo že kar dolgo nazaj ugotovili, da imamo več javnosti. Ne? Enostavno ne moreš reči neka širša ali pa ožja javnost, enostavno moraš te javnosti segmentirati, če češ vsako nekako tudi posebej nagovarjati. Ne? Okay. Ja, tako da sem jaz tudi v tej priročniku sem pravzaprav za gasilstvo kot tako kar razdelil neke javnosti, do katerih moramo gojiti nek odnos in pa tudi vsako mogoče posebej preučiti, pa da vsake nekako svoj način komunikacije vzpostavite. Ne? Ampak kjere pa so, bom rekel, te gasilske javnosti, s katerimi gasilci komuniciramo? Kjere so te javnosti sploh? A so to, ne vem, bom rekel, mogoče, ne vem, občani, pa gasilci, neka strokovna javnost? Koliko je te sploh javnosti? Ja, jaz sem jih v priročniku kar nekaj razdelov, definitivno prva javnost so naši občani, zaradi katerih sploh obstajamo. Ne? Smo lokalna javna služba, torej smo v službi občanov in to je prva javnost, katero moramo skrbiti in jo konec koncev tudi nagovarjati. Drugo javnost sem dal naša interna javnost, mi sami. Okay. Ne, se pravi, znotraj organizacije je tisti segment, ko moramo gojiti tudi neke odnose. Potem so občinski organi, se pravi lokalna skupnost, se pravi občina kot taka, župan. Potem sem opredelil državo. Država je tista, ki nam pravzaprav zakonodajo tudi predpisuje. Ne? Pa tudi nekaj denarja, ne, konec koncev. Ja, seveda, seveda. Ne. Konec koncev nam kroji našo politiko, kako sploh mi lahko delujemo, kakšna imamo pravila, kakšna je zakonodaja. Ne. Potem sem pa opredelil še medije. To je pa tisto, kar največkrat na prvo žogo mislimo, da so odnosi dejavnosti zgolj sodelovanje z mediji. Ni res, mediji so en od teh javnosti in seveda so pa ta link, tako most med nekimi javnostmi, ki jih seveda naše delo zanima in pa nami, ki pravzaprav moramo tudi neke informacije dajati. Ne? Nadalje sem opredelil še potem en tak sklop treh javnosti, ki jih jaz imenujem ranljive skupine. To so pa otroci, definitivno, ne, zelo pomembna naša javnost. Potem starostniki, ogromnokrat pride do nesreč pri starostnikih, pretežno seveda zaradi pozabljanja. In pa še ena skupina invalidi, do katerih mogoče vse premalo ta trenutek polagamo neko pozornost, ampak definitivno si zaslužijo imeti mnogo večji tudi doprinos z naše strani, kot smo ga doslej gojili. Ne?
Okay, potem je še strokovna javnost in pa ena zelo zanimiva širša gasilska javnost. Kaj pa je to? To so pa naši kolegi gasilci. Se pravi, izven naše organizacije, ki se seveda spremljamo med sabo, eno drugega se učimo, primere dobrih praks, primere slabih praks povzemamo, tako da je definitivno tudi eno tistih elementov, ki ga moramo zelo upoštevati. Ne? Recimo, da se dotaknem zdaj še mogoče medijev, bom rekel, teh novih medijev. Kakšen je pa tvoj odnos do nekih novih medijev, bom rekel, kar tle, bom rekel, najbolj ta trenutno opevan TikTok, Facebook, mogoče YouTube, tudi kakšen Instagram. Kakšen pa je, bom rekel, a je to primerno za gasilce? Je to primerno, da gasilske enote imajo svoje, bom rekel, račune odprte in obveščajo prek teh, bom rekel, socialnih platform, ali kakorkoli se temu reče? Ja, družbenih omrežij. Družbenih omrežij, ja, recimo tako. A je to primerno? Eni so zelo proti, eni so zelo za, tako da mi znaš ti več povedati, ker si le PR-ovc. Definitivno je primerno. Napisal priročnik. Ja, definitivno je primerno. Družbeni mediji, nekaj časa smo jih nekako obravnavali kot lastne medije, danes smo jih pa zaradi določenih specifik dali kar posebej in so to družbeni mediji, družbena omrežja, ki jih definitivno moramo vsi imeti, namreč postali so del našega vsakdana. Tako kot smo imeli včasih zgolj, ne vem, televizor, pa radio, pa TV, so danes družbeni mediji postali del našega vsakdana in nas zadeva toliko nekih informacij, ki jih mi sploh nismo sposobni niti sprejeti, kaj še, da bi jih enostavno razumeli, in če te ni na družbenih omrežjih, te enostavno potem ni. In je prav, da smo. Prav je. Recimo, kaj pa je pol, bom rekel, neka primerna objava, bom rekel, zdaj primer iz prakse, ne vem, gori hiša, zdaj recimo ena oseba preminula, ker se mi zdi, da to je zelo specifično, kako moram se tega lotiti, bom rekel, kot obveščanje, kaj napisati, ko nekdo preminul. Kako izgleda neko to poročilo, kaj je primerno, da napišemo? Mi napišemo, da smo, bom rekel, psihološko čisto uničeni kot enota, je to primerno, ali je mogoče bolj, da napišemo, ne vem, sožalje svojcem in je to. Kako izgleda nekako to? Zdaj, če bi precej, kaj ne rečem, furali safar okoli tega, da nas je to prizadelo, ja, seveda, se nas mora prizadeti, saj smo ljudje, ne? Ampak obstajajo programi, obstajajo kar že določene ustaljene prakse, kako se da to reševati, se pravi, imamo psihološke zaupnike in se enostavno tega treba tudi posluževati, ne? Treba je to prežvečati. Zdaj, kar se pa tiče, če pa pride do preminule osebe ali pa konec koncev težje poškodovane, je pa najmanj, kar je, da izrečemo sožalje. Tako kot sem rekel, zadaj za tem smo ljudje in je prav, da pokažemo tudi neko sočustvovanje. Čeprav na drugi strani, da ne bomo preveč zavajali, ne? Čisto vsake intervencije pa ni treba objaviti. Jaz moram reči, da sem kar včasih malo nesrečen, ko vidim vsako prometno nesrečo, ko nekateri gasilska društva objavljajo, pa se sprašujem, je tega potrebno. Sicer vidim ogromno lajkov, dobijo celo kakšno pohvalo, bravo gasilci, ampak a je res to potrebno? Mogoče se pa ne vprašamo, da je pa zadaj pa nekdo, ki je bil posredno ali pa celo neposredno prizadet. Saj ta ti ne bo tam lajka pritisnil, ne? Ampak mogoče res ni potrebno, da se potem te impozantne novice celo mogoče, ne vem, razbitina, celo mogoče kakšen krvni madež, ki tega res ni potrebno, da objavljamo, ne? Mi, če dovoliš, v brigadi recimo objavljamo tiste stvari, ki imajo neko širši vpliv na okolje ali pa na večjo količino ljudi. Vsake intervencije pa ne. Aha, se pravi, lahko rečejo, da mogoče primerno objaviti nekaj večjega, ne bom rekel pomena, ampak večjih razsežnosti, ker konec vsako prometno ne tudi. Kako je pa, v bistvu te bom tle pod vprašanje ti kar postavil, kako je pa primernost teh slik objavljati? Kaj pa je primerno objaviti kot sliko? Ok, nekaj sem si že jaz tudi, kdaj je kakšen zakon GDPR pa to prebral, ker mi je jasno, da ne smeš, bom rekel, ne vem, da je iz slike razpoznavno točno, kdo je, kaj je, kje je, ne? Kako pa je to primernost? Je zdaj primerno, da mi slikamo, ne vem, neko škarje, ki smo, ne vem, nekaj stisnili, je to primerno, ali je mogoče... To bi mogoče šlo, ampak... Tudi, če mi tablico na avtomobilu zabrišemo, dejstvo, da tisti, ki je bil prizadet, pozna svoj avto, ker točno ve, kje se je to zgodilo. Tako da jaz sem za to, da se v čim večji meri izogibamo tega, tudi če zadovoljimo tem zakonskim dikcijam, ki pišejo, ne. Se pravi, pol recimo mogoče rekel za požar primerno, ne vem, mogoče slika iz nekje dal nek, bom rekel, oblak dima,
mogoče prometna nesreča, pol nek, bom rekel, nek detalj, ne rabimo mi zdaj celega fotoalbuma s te prometne nesreče. Točno tako, točno tako. Ker se mi zdi, da mogoče velikrat mešamo, bom rekel, koga nagovarjamo, ne, se mi zdi na Facebooku, ker doskrat, bom rekel, neke zelo strokovne stvari slikamo, kako smo, dal en primer, kako smo dobro stabilizirali avto, ki je, ne vem, na oviri, recimo, to poslikamo, ampak to je, bom rekel, za gasilsko javnost zelo dobra slika. V redu, se je konec koncev za našo lastno prakso lahko uporabimo. Konec koncev pa kako pa občani na to gledajo, pa drugo, ne. Mislim, Ja, seveda, ne. ker tlemo pa ne moramo filtrirati, ne, vsi vidijo. Ja, vsi vidijo in če je to čisto realna situacija, če se le da, se treba temu izogniti oziroma kar ne objaviti, ne. Glejte, tako bom rekel, no, če gledamo, pa saj ljudje vejo, kaj počnemo, ne. A se res treba tako reklamirati. Jaz recimo, ko sem v priročniku, sem uvodoma izpostavil eno, ja, da imamo pravico se komunicirati, ne, in drugo, da imamo pa dolžnost. In je bolj mogoče pomemben ta cilj informirati, če že pride do kakšne nesreče, kaj se je zgodilo, kakšni so lahko vplivi na okolje. Jan David, če tam vidiš, ne vem, nek steber dima, blizu vrtca, v katerega si ti, ne vem, zjutraj otroka vdal. Ja, seveda te zanima, kaj se tam dogaja, ne? In to je naša dolžnost, da se komuniciramo. Ni pa potrebno, da gledamo zgolj čez nekaj, kaj ne rečem, marketinški vidik ali pa promocijski. Ne? Ja, tako da več ciljev imamo, no? Več ciljev. Dajva ta priročnik še pokazati gledalcem, da bo sploh vedeli, o čem govoriva. Evo ga, to je tale moj priročnik. Odnosi Jan, vroči mikrofon. zaenkrat je moj. Okay. Bi bilo fajn, če je tvoja, ne? Prebral se ga z veseljem. No, deva bova naredila. Pa ti jo še eno posvetilo noter dala, evo. Evo, pa sem tukaj svoj priročnik, zdaj bom pa jaz to prečital, pa bom začel bolj medijsko pravilno delovati, kako bi lahko rekel. Lej, jaz mislim, da boš marsikaj lahko zvedel. Evo, za Jana, izvoli, tvoj izvod, dobro ga uporabili. Noter so vaje, tako da lahko tudi kaj sam narediš, pa preveriš, vrhunsko, evo. Kako bi bilo najbolj modro delati na področju odnosa z javnostmi v gasilstvu. Hvala ti lepa. Prosim. Dajva se še malo tega priročnika dotakniti. Odkje pa ideja, da bi ti to napisal? A je mogoče res to, da imamo res en velik manko na tem področju? Se mi zdi, da ljudje se teh medijev res bojijo, tako kot sem že prej rekel, eni so proti Facebooku, eni se res bojijo, bom rekel, komunikacije z mediji, ker na koncu si rečem, a mogoče zato se bojiš, ker mogoče ti prav ne delaš, je mogoče to problem, se mi samega sebe bojimo, ali kako? Kaj ti misliš? Gasilci smo pravzaprav ta komuniciranje že kar eksplicitno malo zavračali, ne? Zdaj lahko razloge iščemo v tem, da je to nekaj nepotrebnega, da to ni nekaj, kar zapade pod naše gasilske naloge, kar je pravzaprav res, ne? Po drugi strani mogoče tudi kakšna negativna izkušnja z mediji, ampak že tudi v tem priročniku sem se prej vprašal, a je vse to res, a ne? A je mogoče res krivda zmeraj na drugi strani? Ali pa smo mi enostavno premalo dovzetni bili do tega, da enostavno mediji so, mediji bodo in mediji imajo pravico dobiti informacije. Koncu smo dolžni tako obveščati javno že zakonsko. Točno to, ne? In smo tudi občinska služba, ne? Tako da v imenu občine obveščamo in je prav, da aktiviramo ta segment. Pa strokovni moramo biti, ne? Ja, predvsem to. seveda. Da bi se še dotakniti mogoče pri PR-u ene zadeve, ki se mi zdi dosti pomembna, in to je sicer, kako nagovarjati ljudi, da bojo prišli k gasilcem. A za tebe zdi to problem? Da danes ni mogoče dovolj, bom rekel, mogoče v kakšnih prostovoljnih enotah, ki so kakšne, bom rekel, širšega pomena po ruralnih okoljih. Bom kar dal primer, recimo, ne vem, Ribnica ali pa, kaj zvem, mogoče Logatec, Grosuplje. Sem že slišal, da te fanti, dekleta, kakorkoli, da enote nimajo v dopoldanskem času dovolj kadra. A je potem tudi to naloga PR-a oziroma odnosov z javnostmi, da mi vabimo v svoje vrste? Ker konec koncev tudi vsak dan odprtih vrat je reklama za nas. Ja, zdaj, mogoče jaz se ne bi tukaj omejil, a je to tisti na PR-ovcih, ne? Vsi smo PR-ovci. Okay. In enostavno, če ne boš komuniciral, ja, nobenega ne bo, ne? Ja. Danes moraš biti v medijih, moraš biti v družbenih medijih, na spletnih medijih, da enostavno, da te ljudi vidijo, da te opazijo in da sproduciraš tudi nek, kaj ne rečem, nek trigger, ne,
bi pa prišel pogledat, kaj se tam dogaja. Ne? Čeprav na drugi strani, čisto realno, jaz sem drugačen predavatelj na mentorju mladine in tam imamo eno tako testek naredimo in vprašam, kdo pa tebe vraga pripeljal sploh v gasilstvo. Ne? In v bistvu so samo dva odgovora. Ali prek prijateljev, ali pa prek neke družinske tradicije. Ne? Tako da na tem je treba graditi. Ponovno pa še eno vprašanje, kaj nas pa zadržuje tukaj, ne? Je pa primarno družba, da se imamo fajn. Glej, Jan David, mi smo velika generacija razlike, ne? Ampak v gasilskem smislu smo pa prijatelji. In to je unikum neke organizacije, kot je gasilska, da se lahko več generacij med seboj poveže in da imamo tudi enostavno enake vrednote gojimo. Ne? Tako da PR-ovci smo vsi, fajn pa je, če pa nekdo mičkam bolj veščka, pa zna potem tudi to speljati do konca. Ne? Ok, zdaj imam tle eno vprašanje, kdo je primeren za PR-ovca, ampak še prej te bom pa ustavil, pa te vprašal, ker si rekel za ta testek, ki ga imate, kako si pa ti prišel do gasilcev? Po tradiciji. Po tradiciji, družinski. Ja, družinski, se pravi, moj star oče je bil gasilc, moj oče je bil gasilc. Jaz sem bil star, po mojem, tam 7-8 let, ko sem se kar naenkrat pojavil na tem gasilskem dvorišču in se je začel. Seveda smo vztrajali, malo smo tekmovali, tako je, na Barju, ta pravi Barjanc. Zanimivo je tem, da v takratnem času si lahko po 18 vstopil v operativo. In to je bil kar datum. Ne? Do 18 nismo imeli, nič se tam prtakam zraven, kaj dosti. Po 18 pa takoj izpite delati in gremo in si naredil operativ. Tako da je bilo takrat mogoče kar težko počakati do 18 leta. Ne? Danes imamo to že malo drugače, da lahko že pri 16. Ja, no, lič se mi zdi, da so ta preskok. To je bilo super, no? To je bila dobra rešitev. Okay. Ja. Dajmo se pa zdaj še vrniti nazaj na prvo vprašanje, oziroma ko sem ti ga postavil, in sicer, kdo pa je primeren za nekoga, ki je to, bom rekel, a mora biti to nujno poveljnik, mora biti to nekdo s funkcijo, bom rekel tak, ki je za odnose z javnostmi. Konec koncev tudi na intervencijah nekdo obleče, na večjih intervencijah, nekdo obleče Jopič, medijski predstavnik, če se ne motim, gor piše, ne? Ja, res je. Modre barve. Res je. Modre barve, no? Daj mi še malo o tem povej, no? Ja, mi imamo, v Sloveniji imamo ene smernice predpisane, imenuje se intervencijsko-poveljniški sistem, kjer ko intervencija raste, ko preseže, da bi lahko vodja intervencije sam upravljal določene funkcije, lahko tudi funkcije tega komuniciranja z javnostmi prevzame njegov pomočnik, ki ima nek brezrokavnik temne modre barve, piše medijski predstavnik. Ne. Zdaj, kdo je pa primeren? Nekdo, ki ima vsaj nekaj osnovna znanja o komuniciranju, da konec koncev tudi obvlada ta orodja, da veš tudi jezika kot tazga, se pravi, da mora kar knjižno slovenščino, vsem mu bi dosti blizu, ne? In pa nekdo, ki ima dovolj čustvene inteligence, zazna tudi oceniti, kaj objaviti, do kje objaviti in kaj je pravzaprav tista stvar, ki je najbolj dovolj enostavna in dovolj interesantna, da jo lahko objaviš. No? A je to primerno, a bi bil jaz primeren za PR-ovca, konec koncev? Ali je mogoče tle vidik, bom rekel, da jaz zgledam kot nek mulc, neizkušen, ki nekaj govori, ali je mogoče to res bolj, da je to neka starejša oseba, ne vem. Kaj pa ti misliš? Zdaj, definitivno je lahko tudi mlada oseba, če ima te značilnosti, te karakteristike ali kaj ne rečem, skills, kompetence. Fajn pa je predvsem v organizacijah, ki so pa mogoče malo večje, zdaj kako meter postaviti večje, ne, kjer je res mogoče bolj kritično pogled na medijev kot takih ali pa javnosti, ne, je pa fajn, če že ima malo izkušen. No. Se pravi, če je neko prostovoljno gasilsko društvo, ki ima recimo relativno malo intervencij, mogoče se ne izkazuje tukaj ta potreba po eni strani, po drugi strani mora biti pa ta oseba odgovorna. Ne. Namreč lahko pa naredi kakšno napako, ki bo pa potem je kar težko. Ugled, ker vemo, da gasilci imamo še posebej problem z gradnjo ugleda, pol ga pa zelo hitro lahko tudi poderemo. Ne? Ja, res je. No, za eno sliko iz kluba z majico, recimo, ali pa kakorkoli. Ja, jaz včasih se malo pohecam, ne, da smo gasilci sicer pravno formalno ne, ampak smo na nek način javne osebnosti. Ne? In če rečem ena profilka na Facebooku,
z gasilski uniformi, posran kapo, odpeto srajco, pa flašo piva v roki. Ni primerno. Žal Konc. ne. Žal. Delamo škodo sebi, društvu in celotni slovenski gasileriji. Ne? Kaj pa je tvoja služba v brigadi? Kaj sploh si ti v brigadi? Uradno? Uradno. Uradno sem svetovalec za javno gasilsko službo, tako da imam več področji. Eno je povezovanje, se pravi gasilske brigade z ostalimi deležniki, ki z nami delajo, naj se bo to občina, naj se bojo to ostale sile zaščite reševanja. Potem kakšne mednarodno sodelovanje, mednarodni projekti in pa ja, tudi PR kot tak. Tako da se v teh letih ta zadeva, bom rekel, s PR-om sem mogoče najbolj na očeh javnosti, najbolj me tukaj prepoznajo. Konec koncev si reče, ne, Okoren. Ja, tale pa je PR-ovc, ne. Ne vejo pa še, da še kaj drugega tudi počnemo, ampak ja, to je normalno, tako da. Ja. Okay. Kako pa izgleda tvoje delo na brigadi? Okay, ti imaš, bom rekel, pisarniška dela, kar je logično. Po drugi strani pa, kako pa izgleda sama intervencija? Te pokličejo, kako to izgleda? Te pokličejo in ti priješ tja in kaj? Moraš kar samo vse poslikati, posnet, bom rekel, vodji intervencije še težiti za podatke, ja, koliko je udeleženih, to. Jan David, ti boš pa res mogel tale priročnik prebrati, ne? Bom, ne? Namreč tukaj noter sem vse opisal, rekel si pisarniški, ne? Tukaj se me mečkam zbodel, ne? Jaz sem še kako terencin, ne? Ja, ko grem na teren, imam jaz najprej primarne naloge, da sploh prepoznam, zakaj se sploh gre. Jaz sem tudi en tak hitri znamek intervencije, kjer prečekiram, ja, tudi to imaš noter, prečekiraš, pogledaš, lahko pridobiš čim več informacij, ugotoviš, kakšne so sploh naše pristojnosti, dobiš konec koncev mandat vodstva o tem, kaj boš poročal, kje boš poročal, kaj treba poročati. Tako da imam razdeljene kar na, kot sem rekel, najprej neke primarne naloge, potem sekundarne, ko je treba med samo intervencijo čim več delati na tem, da informacije na prav način v pravem trenutku dosežejo pravega našega prejemnika. Ne? In pa potem še tercijarne, ki se treba na to pa pripravljati, tudi vaditi. Ne? Tako da na vsaki vaji, taki večji, sem tudi jaz kar zraven za svojim segmentom. Dejansko trenutno. Ja, seveda. Imaš kakšne pomočnike, a je to možno takrat, bom rekel, nekoga kar zaposliti, pa reči, daj ti mi pa zdaj izber slike ali pa 5 poslika to. A se to da narediti ali mora to nekdo biti, kaj je? Ja, to je tudi eno od teh mojih tercijarnih nalog, da se že prej imenuješ pomočnike oziroma že koga vzgajaš pomočnike. Sej, sorry, Ja. Če mene ni, ne rabim pomočnika, bo že on delal, tako da imamo v brigadi fest ekipo, ki popolnoma nadomesti, če sem jaz slučajno odsoten, ne moje delo. Ok. Dajva se še ene stvari dotakniti in sicer, kako bi artikuliral zdaj to vprašanje. Kako pa zgleda zdaj PR na splošno, če gleda, kako si kupovati čas pri medijih? Ker mediji bi seveda radi objavili v prvi minuti, ko zagori in vedeli vse. Kaj reči medijem, ker pač se mi zdi, da takrat je najbolj, so bom rekel, močni oziroma najbolj želijo, najbolj aktivni so takrat mediji na neke intervencije. Kako kupiti čas od medijev? Kaj mi reči, lejte, jaz nič ne vem, čez pol ure me pokličite, ali kako kupiti čas, no? Ker ga rabimo na začetku za neke preverjene informacije. Da čisto nič ne vemo, ni res, ne? Okay. Jaz pravim, dokler vsaj v prvih minutah, da rečem, dokler ne dobimo več informacij, vemo to, kot piše na našem pozivniku. Vemo, kakšna nesreča je, kje se je zgodila, in to je tista informacija, ki je kar nekaj časa še aktualna in ki je pravzaprav čisto realna, ne? Potem pa ja, kupovati čas. Ne rabimo kupovati, če smo že prej delali veliko na medijih kot takih. Prav enostavno, da jih poznamo, da tudi ko se slišimo, da znajo tudi počakati, da jim znamo obrazložiti, da teh informacij nekih še nimamo, da jih zbiramo, ampak potem pa v tistem trenutku, ko pa obljubimo, kdaj bomo informacije dali, takrat je pa treba dati, ne. Se pravi, se pa treba res maksimalno potruditi te informacije, ki smo jih obljubili, potem to damo ven, ne. Vsekakor pa ne čakati, jaz sem tudi noter napisan, treba je dohiteti ali celo prehiteti zgodbe z ulice, ne. Aha, ok. Namreč mi smo danes vsi hobi novinarji, ne. Ja, vsak. Danes vzameš telefon, tamle nekje vidva nek požar, posnameva,
objava, evo, smo že v medijih. Ne? Se pravi, naloga gasilske službe pa za vsaj dohiti te informacije, če še ne boš, da jih kar prehitijo. Ne? Kako pa, ti si mi enkrat sva že govorila, pa si mi rekel, da imate na brigadi za tiste poplave, si mi nekaj rekel, da ste imeli, da imate nekako, da kar prošte ali kako aktivirate medije, da jim pošljete neko okrožnico, kako imate ta sistem organiziran? Ja, to je bilo pa dolgo, ne. Jaz sem mislil, kako bi to IT-ovsko neko zadevo zapeljali, da bo to neki smart in gor dol, ne. Pa najdeš rešitev, ki je pravzaprav sila enostavno. Namreč jaz imam 16 novinarjev, ki so mi, v skladu z zelo glasno zakonodajo tudi podpisali izjave, da lahko njihovo telefonsko številko uporabim. In ko je ta situacija, jaz z enim klikom preko našega sistema enostavno pošljem ven SMS-e. Ne. To pa to se dogaja, ali me pokličajo, ali dam res tisto neko osnovno informacijo. In lansko leto septembra smo to prvič uporabili in je bilo super. Ogromno je bilo klicev, takrat smo imeli v eni noči in potem še v dnevu 426 intervencij. Tako da tudi kapo dol, Center 112, kako je to uspel vse posuportirati. Mi se normalno nismo mogli v trenutku odzivati, ne, in so mediji tisti, ki so dali ven informacijo, recimo že pri večernih oddajah, ne. Glejte, padla je ogromna količina dežja, gasilci so na terenu, vse razpoložljive slile, pokličite 112, počakajte, pa ne hoditi ven, če res ni nujno potrebno, ker so bili tudi te podvozi zaliti, tako da je bila kar kritična situacija. Ne? In se pravi, ti pošlješ okrožnico in to. Ja. Zdaj mi pa povej, da smo še kaj bistvenega pozabila povedati o odnosih z javnostmi. Veliko je še za povedati, ampak veliko je še za prebrati. Veliko je tudi za prebrati, ampak bi kaj še posebej poudaril, bom rekel, za gledalce, mogoče preden zaključiva to temo, pa greš na kakšno drugo. Ja, dejstvo, no, da se je treba, pa bom rekel, zdaj malo apeliram gledalce, bolj gasilce, ne, zavedati, da imamo ne samo pravico do komunikacije, ampak dolžnost se komunicirati. Okay. Da je treba vedeti, da smo del javne strukture, kjer smo tudi dolžni te informacije dajati, da se je treba enostavno že prej organizirati, da jaz takole pravim, da se je treba napraviti neko banko ali pa trezor ukrepov. Ne? Kaj bomo naredili, ko pride do te situacije in biti vedno pripravljen, da potem posuportiramo tudi zainteresirane deležnike, zainteresirane javnosti z informacijami, do katere, še enkrat ponavljam, so upravičeni. Ne? Tako da, velike dela, velike priprave, treba je tudi pravno, formalno speljati zadeve, se pravi, konec koncev tudi alarmiranje, aktiviranje, ko bomo poklicali, kdaj ga bomo poklicali. Veliko priprave, ampak naj ostane to še nekaj za priročnik. Ne? Tako je. Še enkrat pokažejo priročnik. To je ta priročnik, kje ga dobijo? Na Gasilski zvezi Slovenije v Pedomatu. No, evo, tako. Ali pa če poznate Roberta, pa ga... Jaz jih ne predajam, so karavni. Nisi nikjer ob sobotah na Bošjaku, pa prodajaš svoje knjige, pa ne zvoniš po zvoncih. Okay. Zdaj se še malo pogovarjati, tle smo v tvojem avtu, ker moj je seveda na servisu, lahko ti povem tudi, koliko hoče, 1100 €, lepa cena. Super. Ampak bom s svojim znanjem komunikacije bom to ceno spodbil, tako da bom se prej prebral priročnik, pa bom šel pa tja. Ok, jaz mislim, da ti ne bo tukaj pomagal, ker je zelo za gasilce pisan, ampak probi, ne? Dajva probati, ja. Sva v avtu, ki je pa malce predelan, tvoj avto je tam, rekel, minivan, kako se reče, ti v zadnji imaš nek plec, jaz vem, kaj to je verjetno za kamperati, ne? A ti živiš v avtu, Robert? Ne, jaz živim kar doma, ampak kadar grem pa na dopust, pa živim v avtu, ja. Ja, to je bilo pa takole, no, že kar nekaj let sva z ženo takole malo popotnika, prepotovala sva že en lep konec Evrope. Zelo me je zanimala recimo mesta, bolj urbani deli, tako da sva, Danska, Švedska, Nizozemska, Nemčija, Španija, Francija. Lansko leto zanimivo sva šla Baltik, se pravi Litva, Latvija, Estonija. Tako da potuje okoli, tukaj zadnji imava vse, kar rabva noter, se pravi malo kuhance, malo toalete, malo za umice, tako da si lahko tudi pol še kavo skuham. Spiva pa ali tukaj ali pa gor, ko imamo postrešni šotor, tako da
Sva taka, greva pa največkrat, veš kam? Bi Kako je rekel plan? dol Proti Hrvaški. Aha, za nosom. Za nosom. In dejansko se tega držite in si rečete, Dejansko, ok, zdaj evo, gremo pa. to je čist en primer, 3 leta nazaj. Mhm. Smo imeli že plan, da bi šla tale Baltik obdelati. Ok, In mi dva potem takole sediva, gledava vremensko napoved, dež. Kava delala sam dež. In smo se odločila, dan preden sva odšla, ja. da so se mečkan sam cune zamenjala in sva šla iz severovzhoda, se pravi iz Baltika, sva šla na jugozahod in sva šla v Španijo. Tako da, evo, to je najin način življenja. Čez Pariz, verjetno, sklepam. Ne, sva šla kar bolj po Azurni obali, pa potem po vrhu Pirenejev, na tiskom San Sebastian dol, Pamplona, bila sva na Orani Great Bulls, ta festival, ki z biki tečejo. Ja, si tekel, Okay. nisi. Ja, ne, se to tudi ne moreš kar tako, ampak zanimiva izkušnja. Zanimivo. Je tako adrenalinsko tudi za gledalce, verjetno, ne, bi rekel. Ma, ne vem, kaj ne vidiš, veš kaj tam je bolj zanimivo, vsi so v belem, vsi imajo rdeče rutke, rdeče pasove in seveda po 15 minutah, ko smo prišli v mesto, so se tudi midva mogla preobleči, te takoj prodajajo, tako da smo tudi midva šli z njimi in potem je fešta. Rajanje, sangrija, pivo, glasba, res milijon ljudi, vsi v belem, dojenčki, šoferji avtobusov, vse enako oblečen. Tako da je nekaj takega, zelo zanimiva izkušnja bila. No? No, pa recimo, kaj bi so pa 3 must have nujno za sabo imeti, bom rekel, kot camper v avtu, oziroma nekdo, ki z avtom potuje in road tripa. Kaj so 3 nujne stvari, ki jih pa res rabaš, če bom rekel, zdaj se srednjo čist zbudiš in ti nekdo prislon pištolo na čelo in reče, zdaj moraš iti pa potvati. Zdaj pa, ali pa ne vem, ali pa kakorkoli, je nuja, da moraš iti potvati in ti reče nekdo, samo 3 stvari lahko vzameš, kaj bi vzel? Je plačilno kartico, ne? Ok, Ta že vse, ne? ok. Jaz še kavo, Kavo? obvezno, tukaj je termoska in jaz po kavico pijem. Pa nekaj, kar se ne da v torbico, iznajdljivost malo, no. Malo včasih, tudi če kaj ne gre, se moraš malo znajti, pa biti tudi s kakšno drugo stvarjo malo zadovoljen. Ne. MacGyver malo. Tudi vezice, ja, vezice, bravo. Vezice imam take, ki se jih da narazen, tako da jaz sem človek vezic, to vse zvežem, kar je treba. No, evo, vrhunsko. Zdaj pa še vprašanje za naslednjega gosta, za katerega pa ne vem, kdo je. Niti spola, niti zanimanje, niti nič. Tako da izvoli lahko, si daš duška s kakšnim zagonetnim vprašanjem, možgičkljivim, kakorkoli. Zagonetnim? Ja, ne vem, izvoli. Ok, bomo probala malo na ta komunikacijski vidik obrniti. V redu? Pri ročniku je veliko teksta, je pa kar nekaj tudi slik V redu. ali pa skic. In sprašujem gosta, kaj mu več pomeni, besede ali slika. Evo. Aha, ok. Kaj si pa ti? A si vizualc ali si... Čisti vizualc, se prav slika. Jaz čim manj besed, čim več kakšnih skic, da se jaz to znam predstavljati. Jaz bi imel vse, kar je treba na eni A4 strani, to bi najbolj zadovoljni. Pametno. Se strinjam. To sem Tudi jaz, jaz no. sem šolo tako naredil, da sem si zapomnil, ker sem si mogel risati in oblačke. In Miselni take vzorci, stvari. ne? Ja, O, bravo, to pomaga. Mhm. Ja, nič, Robert po mojem so veliko povedala, Upam. jaz tudi. Bojo povedali gledalci, ne, konec koncev pa si lahko še več, kako še bolje govoriti, pa komunicirati si lahko pogledate v tem priročniku od Roberta Korna. Robert, hvala, da si mi ga podaril. Ja, prosim, ampak, da še ne zaključimo, ne. Dejva. Dajmo priložnost Janu Davidu. Subscribe, ja, like in vse to. Dajmo priložnost, fajn fant je, pa da naj pride do tistega cilja, ki se ga je postavil. Evo, Jaz sem za. Hvala ti lepa. Ok, Se vidimo. drž se. Lepo se imejte. Čau. Se vidimo. Čau. Gledali ste oddajo Jan David se pogovarja. Za pogovor z Janom pritisnite like. Za pogovor z Davidom pritisnite subscribe.